Živjo, danes sem vam pokazal, kako igrati bareje po šesti in peti struni, dur in mol in še nekaj vaj za lažjo osvojitev bareja. Igranje barejev po šesti struni oziroma z osnovo na šesti struni imamo dva osnovna prijema, torej dur ali mol. Tukaj je zelo, zelo pomembno, da lahko s prvim prstom zaigramo vse tone čez celotno prečko. Zato tudi priporočam vaje, kjer si ne pomagamo z nobenim od teh treh prstov, le z prvim in z palcem. Primamo močno skupaj in prilagajamo prst toliko časa, dokler ne bojo vsi toni lepo zazveneli. In za G-dur konkretno primamo na tretjem polju. O imenih tonov na šesti in peti struni sem že govoril v lekcijah. Torej, primemo lahko, to je prvi način, primemo najprej čez celotno prečko in potem dodamo E-dur prijem, če vam lažje. Torej, drugi prst na četrtem polju, tretja struna. Tretji prst na petem polju, peta struna. In pa četrti prst na petem polju, četrta struna. In ko dodamo še prvi prst, se naj bi slišalo približno tako. To je G-dur. Mol prijem pa je zelo podoben durovemu, le da pri molu ne zaigramo s kazalcem ničesar in posledično s sredincem ne zaigramo ničesar in s kazalcem posledično zaigramo en ton več. Torej, če vam je ta prijem trenutno težek oziroma nemogoč, lahko primemo tudi drugi, tretji in četrti prst enako, s kazalcem pa pokrijemo samo prvi dve struni. To je za dur prijem. Za mol prijem pa primemo, spustimo sredinec oziroma drugi prst in s prvim prstom, s kazalcem torej, primemo prve tri strune. Šeste strune v tem primeru ne zaigramo, razen če lahko palec stegnemo tako visoko in zaigramo basovsko struno. Igranje barejev po peti struni oziroma z osnovo na peti struni. Kot že rečeno, sem tudi za peto struno v lekciji povedal imena vseh tonov, da se potem lažje orientiramo na vratu, ko premikamo te prijeme. Torej, imamo ponovno dur in mol. Konkretno igram C-dur in C-mol. Tukaj je spet lahko več načinov igranja, lahko gremo najprej malo od pete strune, šeste ne gramo in s kazalcem položimo, kazalec položimo na peto struno in s pomočjo palca stisnemo vse ostale strune, da zazvonijo in pa ga tudi prislonimo na šesto struno, da ne zazvoni. Torej, če gremo na C-dur prijem, lahko ga zaigramo ali pa in najvišji ton G spustimo. Torej, lahko torej naredimo tako imenovan A-dur po obliki seveda prijem. Torej, drugi prst, peto polje, četrta struna, tretji prst, peto polje,
tretja struna in pa četrti prst, druga struna, peto polje. S prvim prstom pa zaigramo na peti struni na tretjem polju, C, ton in pa na tretjem polju prvo struno. Torej, to je C-dur, lahko pa najvišji ton spustimo in si delo nekoliko olajšamo in zaigramo s tretjim prstom vse tri tone, torej s tem prstom pokrijemo tone, ki smo jih prej zaigrali posebej. Ki je po obliki podoben durovim prijemom na šesti struni. C mol pa prijemamo podobno kot C dur, le da ton iz petega polja na drugi struni prestavimo na četrto polje. Najlažje si zapomnimo samo kako moramo prijeti akord, potem pa glede na to, koliko levo in desno se premikamo, spreminjamo akorde. Torej, če zagram G-dur na šesti struni, kako vem, da je to G-dur? Najpreprosteje je, da to vem, da je na šesti struni tretje polje G-ton. In če hočem zagrati G-dur, ga zagram tako, če hočem zagrati G-mol, pa brez sredinca, tako. Če najdem na peti struni G-ton, na desetem polju, lahko zagram G-dur. Ali pa G-mol. In enako z vsemi akordi, torej, če ga G-dur, C-dur. Lahko G-dur premaknem više, da bom imel manjšo pot za menjavo in ga igram tukaj. Vse premaknem na peto struno in imam še najkrajšo pot za menjavo. Torej. Hvala za vaš čas, upam, da vam je bila lekcija všeč.